Tokrat o setu francoskih hibridov. Spregovorimo o prometni zvočni ekologiji. Pa o tem, da s tem, ko električni avtomobili prihajajo, še ne pomeni, da v mesta prihaja tudi tišina. Zapeljemo pa športnega Jarisa in se uležemo v Fordovega Nakca. Pozdravljeni v avtomobilnosti. Vsako mesto ima tudi svoj zvočni podpis. Pomemben del mestne zvočne krajine pa predstavlja prav promet. In ravno zato je ta zvočna kulisa mesta prav nekaj posebnega. In obstaja celo spletna stran, kjer so zvoki različnih mest. Ja, tudi Ljubljana jih seveda ima. Ja, zvoke mesta Ljubljana sta na primer raziskovali raziskovalki Znanstveno-raziskovalnega centra Slovenske akademije znanosti in umetnosti. Mladi pa so pred leti v tednu mobilnosti v Krškem ugotavljali in ugotovili, da se tudi skozi zvoke vidi, da se Krško ne zna odločiti, ali bi bilo mesto ali vas, saj so v zadnjih letih Krško očitno zapustili nekateri zvoki tako tipični za mestni vrvež. Ampak ni bilo vedno tako. Mesta se in so se vedno spreminjala. Tako je recimo ravno v nedeljo en velik mejnik, praznujemo velik mejnik, ko se je leta 1889, 15. novembra, prvič nekdo pripeljal v Ljubljano z avtom. To je bil Anton Kodeli, pripeljal je z Dunaja s svojim Mercedesom Velo in takrat je v časniku Slovenski narod pisalo, da je povzročil kar precej hrupa, bil prava atrakcija, ampak marsikdo pa je prizdignil svojo obrv. Od Kodelija do danes je Ljubljana pa tudi vsa ostala mesta, še več, tudi narava, dobila nov mehanski prometni zvočni podpis. S tem je ta zvok prometa postal pravzaprav najbolj markanten podpis prejšnjega in celo predprejšnjega stoletja. Prihodnje stoletje pa bo ta zvok spremljal samo še v audiovizualnih zgodovinskih arhivih. In hibridi so, lahko rečemo, nosilci zvoka moderne tehnologije. Še vedno imajo motor z notranjim izgorevanjem, se pravi še vedno brnijo, ampak lahko pa vozijo tudi samo na elektriko in ne oddajajo tistega klasičnega hrupa. No, spoznajmo danes tri francoske hibride. S prihodom hibridnega Clia so pri Renaultu zaključili zgodbo. Ob že znanih in klasičnih bencinskem in dizelskem pogonu ter tudi plinskemu pogonu še vse hibride. Torej, 100% električni avto, priključni hibrid in pa običajni hibrid. Kakšne so razlike in kako ti hibridi delujejo, pa je najbolje, da za Renaultove hibride vprašamo pač Renaultove strokovnjake. Pred nami imamo pogonski sklop priključnega hibrida in pa hibrida, ki je sestavljen iz termičnega motorja 1,616 ventilskega. Potem imamo na drugi strani glavni električni motor in pa med glavnim električnim motorjem in pa atmosferskim motorjem imamo tudi večnamenski hibridni menjalnik. Na večnamenskem hibridnem menjalniku pa imamo še en elektromotor, ki ima več funkcij in sicer funkcijo zaganjača, funkcijo generatorja visoke napetosti, potem funkcija dodajanja moči, kadar jo najbolj potrebujemo predvsem pri prehitevanju, se pravi, ko damo kickdown, in pa sodeluje še pri uravnavanju sinhronizacije prestavnega razmerja med električnim, se pravi, motorjem in pa termičnim motorjem. Izpostaviti velja trenutno pomoč pri prehitevanju. Torej, če bi rekli, Clio na termičen motor in pa električen motor ima 140 konj. Ko pa damo kickdown, pa prištejemo še 20 konj, tako da jih imamo 2 do 3 sekunde 160 konj. Če pa tu gledamo pri priključnem hibridu, je pa to 34 konj. Torej pomeni, da jih imamo 160 plus 34, da dve imamo 194 konj. 2 do 3 sekunde. Zaradi takojšnje moči in navora pri vožnji na elektriko imajo nekateri vozniki oziroma predvsem potniki težave s slabostjo. Če so neskončno stopenski in CVT menjalniki ter klasični robotizirani z dvojno sklopko uspešni ob sodelovanju s termičnimi motorji, želena sinergija z električnim motorjem še ni dosežena. Tudi zato Renault poskuša s povsem novim menjalnikom in se naslanja tudi na tehnologijo iz Formule 1.
Renault se je odločil za eno popolnoma novo zadevo. V ta hibridni prenos je vložil 150 patentov iz sveta Formule 1. In sicer posebnost tega našega večnamenskega hibridnega menjalnika je predvsem ta, povezava med motorjem in menjalnikom ni več preko sklopke, se pravi pogonsko gred od menjalnika povezano in na vstrajnik motorja. In pa druga pogonska gred, ki je direktno povezana z električnim motorjem. Torej imamo dve vhodni gredi, ena vhodna gred z elektromotorjem in ena vhodna gred, se pravi brez sklopke, z termičnim motorjem. In kaj je še značilno? Značilno je to, da imamo tukaj noter zobniški sistem prenosa in imamo dve prestave preko zobniškega sistema, ki so povezane z elektromotorjem in štiri prestave zobniške, ki so povezane, se pravi, z termičnim motorjem. Torej jih imamo šest, štiri termika, dva elektrika v vožnji, se pravi, se pa to kombinira elektrika in termika in imamo lahko do 12 kombinacij prestavnih razmerij med vožnjo. Glede na doseg, ki ga omogoča priključni hibrid, bi se teoretično v službo Četanji udalja na več kot 30-40 km od doma, vmes se pa lahko zgodi nekaj nepričakovanega. Kaj? Če se vozimo res na elektriko daljše obdobje, to pomeni 3 mesece in v tem 3 mesecih ne porabimo, se pravi 10 litrov bencina, torej nam je že res to gorivo zastarelo. Takoj, ko je prilika, torej samo speljamo na elektriko, potem pa se takoj aktivira termični motor, da bi termični motor porabil količino goriva. In bi nas s tem prisilil, da natočimo spet novo gorivo noter, saj 10 litrov. Ampak ta elektronika ni tukaj samo zato, da nadzoruje staranje goriva. Ima še eno drugo zelo pomembno funkcijo. Pred nami en kup enih določenih merilcev, ki spremlja atmosferski tlak, potem tlak v tokokrogih in pa tlak v samem rezervarju in skrbijo, da ta tlak ne preraste določeno vrednost. Ne. Ampak, če se v posodi za gorivo nabere preveč tlaka, obstaja verjetnost oziroma je nevarno takoj odpreti posodo za gorivo? Tega se pravzaprav niti ne da. Odpiranje posode, kjer točimo gorivo, ni več dovoljeno v vsakem momentu, ampak imamo to nadzorovano preko elektronskega sistema. Torej, da noter v samem rezervarju ne vlada več nadtlak, ampak imamo tlak, ki je enak atmosferi. In zato skrbi, se pravi, ta elektronski sistem, ki je zadolžen za nadzor tlaka v rezervarju. Posledično se vrat z posode goriva ne da več odpreti po znanem postopku, s pritiskom na vratca tako prepreči, da bi prehitro odvili pokrov posode za gorivo, kjer bi morebitni prevelik tlak lahko silo udaril iz nje. Za konec lahko ugotovimo, da razvoj hibridov, pa če tudi so po zaslugi Toyote z nami že več kot 20 let, še ni končan. Žal nam je tokrat korona preprečila, da bi vam Renaultove hibride pokazali tudi ob vaši prisotnosti na tehnični delavnici, a brez dvoma bodo še priložnosti. Iz dneva v dan se namreč rojevajo nove kombinacije in tehnične rešitve, ki prispevajo k še učinkovitejšim pogonskim sklopom. Tudi hibridnim, seveda. Pri hibridih tako na nek način ohranjamo stik z motorjem na notranje izgorevanje. No, pri priključnih hibridih gremo na to bolj na pol. Mimo grede, že pri hibridih, pri polno električnih avtomobilih pa sploh pa bo treba rešiti še eno zvočno težavo. To, kako bodo opozarjali nase pešce in kolesarje. Ne samo ta. Ta je seveda pomembna. Obstaja še ena druga težava. Kako boste mladi starši uspavali svoje otroke, ko bodo iz avta izginile tipične motorske vibracije in zvok? Japonski raziskovalci so tudi ugotovili, da so zvoki motorja, ki najbolj pomerjajo dojenčka, v razponu do 250 Hz. To naj bi bila najbližja simulacija temu, kar dojenčki slišijo v maminem trebuhu, ob delovanju srca, bitju srca in pretoku krvi po žilah. No, ne pomirja pa zvok motorja samo dojenčko. Tudi jaz vsakič, ko prižgem V8 motor, že zgubim nekaj simptomov. In še en brand je ustvaril prav kult okrog te zgodbe,
kako dejansko zvok motorja lahko pomirja. In to je Harley Davidson. No, če so eni zvoki motorjev taki, da pomirjajo, kot smo zadnjič ugotavljali z lastniki Harley Davidsonov, pa so drugi zvoki motorjev taki, da bitje srca močno povečajo. Honda, Yamaha ali pa recimo surov zvok Ducatija. No, mislim, da je bolje, ko si že ravno prišel k motorjem, da tukaj ustavim tole debato, ker pri motorjih vem, da te težko ustavim. Škoda, škoda. Zanimive zgodbe. Pa vseeno še ne bomo zaključili z motocikli, kajti področje dvokoles je poskrbelo tudi za novico številka ena tokratnega tedna. No, zdaj bi se moral odvijati salon motociklov v Milano, pa se zaradi korone ne. Ampak vseeno lahko poročamo, da so motocikli začeli dobivati asistenčne sisteme. Ducati predstavlja novo multistrado, novo generacijo najbolje prodajenega motocikla te znamke. Prinaša pa temeljito spremembo. Sloviti agregat z valjema pod pravim kotom se je namreč umaknil štirivalnemu motorju prav tako V oblike. Novi motor zmore kar 125 kW, ampak ko vse te moči ne potrebuje, samodejno izklopi dva valja in tako vrčuje. Ampak tisto, kar je posebej zanimivo, pa sta radarja. S prednjim ponuje aktivni tempomat, radar na zadku pa stalno preverja mrtvi kot. Italijani pravijo, da so prvi, ampak pri BMW-ju so radarski tempomat ponudili že pred nekaj meseci. Potem je tu nekaj novih avtov. Renault je prenovil tretjo generacijo Trafika, gre za kombi, ki ravno praznuje 40. obletnico. In poleg nove maske je dobil predvsem novo armaturno ploščo, predvsem pa nabor aktualnih asistenčnih sistemov. Golfa GTI-ja smo že vozili, zdaj pa je na vrsti Golf R, torej štirikolesno, zgnani in najzmogljivejši, najbolj športni golf, po novem ta ponuja 231 kW. Ampak tako kot je GTI izreden svojim elektronskim nadzorom posameznih koles, Golf R to nadgradi še z elektronsko nadzorovanim pogonom vsakega kolesa posebej. Med voznimi programi pa R ponuja tudi funkcijo Drift, seveda je to namenjeno vožnji po dirkališčih. V Slovenijo pa se je pripeljal novi Volkswagen Caddy. Mali kombi, ki pa v novi generaciji noče biti več zgolj avto za obrtnike, ampak pravi družinski prostornež želi zapolniti vrzel, ki vse bolj nastaja z vse splošnim okinjenjem enoprostorcem, ki recimo težave spravlja še zlasti družine s tremi majhnimi otroki. So pa nad tovrstnimi malimi kombi zelo navdušeni tudi tisti bolj avanturistični. Pred nekaj tednov smo prespali v avanturističnem Berlingu, zdaj pa je takšnega avanturističnega Caddyja ponudi tudi Volkswagen. Ta ne ponuja samo postelje, ampak tudi šotor, kar ga dela vrednega imena Kalifornija. Ampak v Nemčiji ima Kalifornija alternativo, ki sliši na ime Nugget. Prespali smo v njem, gremo v rubriko testi. Finski dirkač Jari Mati Latvala je dejal, da je ta avto najboljši cestni približek reli dirkalnika. GR Yaris je novi Toyotin štirikolesno gnani športnik in na ta način po več kot 20 letih končno naslednik legendarne Celike GT4. Nastal je kot homologacijska osnova za nov Toyotin dirkalnik za svetovno prvenstvo v reliju. In to nas popelje v čase legendarne skupine B, ki je svetu avtomobilizma s takšnimi pravili dala nekaj zares spektakularnih serijskih avtomobilov. In danes nas ta reli specialka čaka, da jo preskusimo na zaprti progi v Milanu. Yaris se razviti iz reli dirkalnika, ki so ga inženirji prilagodili, tako da je še vedno vsakodnevno znosen in pa seveda nekajkrat, če ne nekaj desetkrat cenejši od pravega dirkalnika. In tukaj za tem volanom so se potili legendarni Tomi Makinen s svojo ekipo, pa profesionalna dirkača Jari Mati Latvala in Chris Mik, na vse zadnje pa tudi predsednik Toyote, gospod Akio Toyoda.
No in prav Toyota je ta avto resnično priganjal do onemoglosti na različnih podlagah. No in enkrat se je zgodilo, da mu je tako na makadamu neka skala prebila podvozje, nastala luknja. No in tako so inženjeri vedeli, da morajo podvozje še dodatno ojačati oziroma nadgraditi njegovo trdnost. In ko smo že pri različnih podlagah, tukaj s tem gumbom uravnavamo različne programe delovanja štirikolesnega pogona. Lahko izbiramo med načinom normal, ki nekaj več moči pošlje na prednji kolesi, načinom sport, ki precej več moči daje zadnjemu kolesnemu paru in načinu track, ki pogon enakomerno razdeli v razmerju 50-50 med prednji in zadnji kolesni par. No danes, ko so pogoji takole dokaj zahtevni oziroma precej spolski, uporabljamo tale način track, pa tudi malo več svobode dovoljuje pri drsenju skozi zavoje. Različica GR oziroma Gazoo Racing je Yaris, ki to ni. Četudi je že običajna različica Toyotinega malčka z novo generacijo postala zelo živahna v zavojih, je tole povsem drugačen avto. Pravzaprav si z običajnim Yarisom delile žaromete, stranski ogledali in strešno anteno. GR Yaris je daljši, širši in pa nižji. In tole je aluminij, tole pa so celo ogljikova vlakna. In namesto petih ima zgolj tri vrata. Vse to vsledi iskanja nizke mase, nižjega težišča in večje čvrstosti školjke. No kaj pa se skriva pod motornim pokrovom? Poznavalci ste že po zvoku motorja ugotovili, da gre za trivaljnik. Ampak pozor, ta trivaljnik premore kar 192 kW oziroma 261 konjev in 360 Nm navora. In svojo prostornino 1,6 litra sledi pravilom razreda Rally 2 oziroma nekdanje skupine R5. In takšen motor, seveda v kombinaciji s štirikolesnim pogonom, Yarisa do 100 km na uro požene vsega 5,5 sekunde. No, da bi se potem učinkovito ustavili, pa imamo na voljo tudi takšne velike zavore, katerih diski so takole za primerjavo celo nekaj večji od modela GR Supra. Da je GR Yaris resnično zasnovan za voznike, ki bodo njegov dirkaški potencial znali izkoriščati, priča tudi ročna zavora. Ne, ne bomo je uporabljali le za parkiranje, pač pa tudi med vožnjo, seveda, ko bo to varno. Sistem namreč ob njeni uporabi med vožnjo samodejno stisne sklopko. GR Yaris je bil torej razvit popolnoma na novo. Samo zanj so, na primer, razvili nov štirikolesni pogon GR4. No in seveda vemo, da je takšen razvoj izjemno drag. Ampak vse postane jasno, ko poznamo razmišljanje Akija Toyode, predsednika Toyote. To je tega predsednika, ki je odredil konec dolgočasnim automobilom. No in zaključimo z njegovo mislijo, ki nam je še posebej všeč z vidika zasledovanja tehnološkega napredka. Toyoda pravi, če želiš, da te ljudje vidijo kot pravega avtomobilskega proizvajalca, moraš izdelati avtomobil, ki zmaguje. Torej, ime mu je Nugget. V Sloveniji je morda ne tako zelo znana znamka, vsaj splošno ne, ampak moja kratka neformalna anketa v bližnjem kampu med tamkajšnjimi avtodomarji mi je dala hitro potrditev, da gre za kar precej uveljavljen model. In če ne drugega, na ulicah Kölna sem videl kar nekaj starejših Nuggetov, narejenih na prejšnjih verzijah Fordovega tranzita, kar pa seveda ni nobeno presenečenje, glede na to, da je Ford v Evropi doma prav v Kölnu. Forda Nuggeta dobimo v dveh verzijah. Na voljo je recimo tudi v verziji, ki je zelo podobna Volkswagenovi Kaliforniji, v Sloveniji bistveno bolj znani, no tokrat pa testiramo Nuggeta Plus, to je verzija s trdo streho, s trdo mansardo. In glede na to, da bo noč kar hladna, se pravi blizu 5 stopinj Celzija, mislim, da je odločitev kar pravšnja.
No, Nugget Plus seveda ni Fordova pokrentavščina, seveda gre za nadgradno znanega avtodomarja Westfalia, to je recimo tisto podjetje, ki je poskrbelo tudi za Volkswagenovo Kalifornijo in pa seveda še za množico drugih avtodomov, predvsem tistih, ki so ponavadi bolj potovalne narave, se pravi tistih avtodomih, ki v osnovi izhajajo z kombijev, ki so dokaj majhni in omogočajo na nek način večjo svobodo. No, Nugget Plus je visok 2,85 metra. To pomeni, da tale trda bunka na strehi z sabo pobere kakšen davek, se pravi, ne boste mogli zapeljati prav vsako mestno garažo. Tudi kakšni trgovski centri imajo omejitev višine. Za razliko od Kalifornije pa Nugget ponuja tudi stranišče. Kar se zdi nenavadno je to, da na posteljo splezaš tako, da stopiš na kuhinski pult. Seveda ne v korito in ne v kuhalnik, ampak na točno določen ojačan del pulta. Je pa mansarda povsem ločen samo svoj del tega avtodoma. Postelja spodnjega dnevnega dela niti ne uvera. Pospravljeno boste zato imeli predvsem zato, ker je nad mizo pač bolj prijetno imeti več prostora nad glavo. No, ta bolj udobna postelja, bolj topla postelja tam gor v mansardi, pa hkrati pobere en mejhen davek tudi med vožnjo. Namreč iz volanskega obroča se ta veliki Ford med vožnjo čuti kot mali Ford. Nad glavo imaš povsem enako občutek kot v tistih najmanjših, tistih nizkih transitih, ja, oziroma turnejih. Nekako kar pozabiš, da jih imaš dobrih 80 cm tamle gor nad glavo. Seveda smo ta kombi preizkusili tudi na nemških avtocestah in lahko poročamo, da je bila vožnja tam do 130-140 precej prijetna. Nad to hitrostjo pa je bila smerna stabilnost bistveno poslabšena. Seveda pa so avtocestne vožnje pri avtodomih zgolj premostitvene etape. Po njih se peljemo, da hitreje pridemo do tistih lepih cest, do tistih idiličnih panoramskih koncev, ki pa nam na to ponudijo še tisto pravo, tisto za dušo. Danes smo v družbi treh Renaultov, ki tudi kadar ne vozijo na elektriko, vozijo zelo kultivirano in relativno tiho, spremljali zvočno kuliso in kuliso zvoka, ki nas obdaja v mestih. In se spraševali, koliko časa bo to še trajalo in ali bo v mestu s prihodom električnih avtomobilov in novih tehnologij kaj manj hrupa. In to je pomembno vprašanje. Ne verjamem, da nas bodo zvoki bencinskega in dizelskega motorja prav kmalu zapustili. Ne nazadnje. Danes otroci v vrtcu ob porivanju avtomobilčkov še vedno delajo brum brum ali pa zum zum in ta zvok jih bo spremljal celo življenje. Mimo grede, zvok avtomobila je za prodajo tako pomemben, da so o tem napisane knjige, zaigrane celo himne. To je francoska himna zaigrana na Renaultov motor iz Formule 1. In ne nazadnje, celo svet je geografsko razdeljen tudi po tem, kakšne zvoke motorjev imajo na katerem kontinentu. V8 iz Amerike ima drugačen zvok od V8 v Evropi. Če temu damo še celotno simfonijo japonskih motorjev za visokimi obrati, smo šele na začetku zgodbe. O zvoku motorja bi lahko govoril še ure. In res bi lahko. Presenečeni bi bili, do kakšnih zgodb bi prišli. Kaj vse so delali inženirji v posameznih tovarnah, koliko denarja so vložili v zvok posameznega modela avtomobila samo zato, ker se je tako prodal hitreje in za več denarja. To je en del zgodbe, ki je simfonija za mnoga ušesa in seveda tudi velik egotrip. Drug del zgodbe je povezan z prometnim hrupom, ki samo še dodatno dviguje hitri tempo življenja v mestu. Potem je hrup motorjev v naravi. Recimo motoristov na gorskih prelazih. Jezersko, Vršič ali dolina Soče so lep primer. Prav letošnje poletje so Avstrijci za preglasne motorje nekatere vrhove Alp že zaprli. Z električnimi avtomobili pa v mesta ne prihaja tišina, čeprav bi teoretično lahko. Ampak prihajajo novi digitalni zvoki. Mogoče taki, kot so z mobilnimi telefoni prišli v naše žepe, torbice, pa tudi v čakalnice, avtobuse ali na gledališke predstave. Sluh je tudi v prometu zelo pomembno čutilo. V preteklem stoletju smo se tako zelo navadili na zvoke avtomobilov, da bodo morali biti z njim
tudi zaradi varnosti opremljeni tudi novi, sicer tihi avtomobil. Trenutni predpisi pravijo, da morajo električni avtomobili pri počasni vožnji do 20 km na uro oddajati zvok, ki ne sme biti tišji od 56 decibelov. Sistemom AVAS pa morajo električna vozila tudi zvočno nakazati, ali pospešujemo ali zaviramo. Kakšen pa naj bo ta zvok, pa ostaja odprto vprašanje. Počasi, ampak res počasi, nas zvoki motorjev in motociklov očitno zapuščajo. Prihajajo pa digitalni umetni. V prihodnjih letih bodo avtomobilistične in motociklistične tovarne vložile ogromne količine znanja, predvsem pa denarja, v izgradnjo novih umetnih digitalnih zvočnih zgodb. No, v digitalni, se pravi zvočni in video obliki, bomo z vami spet prihodnji teden in z novimi zgodbami, ki jih razširjene lahko gledate tudi na YouTube kanalu Avtomobilnost, na MMC portalu rtvslo.si in pa seveda ne pozabite na naš Instagram, Facebook in Twitter. Se vidimo. Srečno.